Z muziko pretoževali, ker veste kaj, to je ja, najboljše, kaj se dobi za to denar. In sicer to, kaj se dobi za to, je, to je vsaki predejan naročen, mi smo zaradi tega mogli predčasno prekiniti špil. Pozdrav, ni za to. Zakaj pa je on tako oblečen? Zaradi tega, ker je pisla on tak za preseneče iz torte ven skočen, ampak potem smo tako prekinili, da ga lahko se spakirali. Fašen še je malo. Še eno stvar bi čisto kratko povedal, mi je rekel, glej, prej Žan, tak mi je napisal SMS, če bi se lahko v Jagoveni mene vsem zahvalil za vsa ta brezvezna darila, kaj ste mu prinesli. Ampak to ni problema, če bi rad dostanje popravam, ker še bo darilo naklad do sprejema v ponedeljek od 9. do 12. od 1. do 4. tak da res hvala lepa že naprej. To je da neki štiri kolesnika, kaj nekaj si mi rekel? Thank you.